To je Masanori Kurayama, izumitelj tihih karaok. Na Japonskem je ta oblika zabave s petjem namreč zelo priljubljena, a povzroča težave tistim, ki niso ravno slavčki. Ker pa so japonska stanovanja zelo majhna, ljudje ne morejo vaditi doma, ne da bi pri tem motili družino ali sosede. To je mučilo tudi Masanoro. Zato je izumil mikrofon s posebnim nastavkom, ki ujame zvok. Zdaj lahko tudi tisti, ki jim petje ne gre najbolje, mirno vadijo doma.